Pozdravljeni. Zadnjič sem videl, da bi želeli nekaj o cepljenju oziroma o okulaciji. Zato sem pripravil tako podlago, ki tukaj smo zrušili drevo, podala je podlaga in kaj bomo zdaj s tem, cepli bomo oziroma smo že nekaj. Torej sedaj je okulacija, lepo se lupi, primerna vlaga, se pravi, smo nekje konec avgusta in zdaj je najbolj primern čas za okulacijo, za cepljenje. Poznamo pa več vrst cepljenja, okulacija in okulacija. Če se ne bo to prijelo, bomo tukaj odrezali pomladi tu in bomo kopulirali, bomo dali cepiče notri in zvezali z rafijo, zamazali smolo in to bo potem kopulacija. Ampak jaz upam, da bo se prijelo, ker je to najbolj starejši način cepljenja. Imamo tudi škarje, s katerimi cepimo, ampak niso preveč za moj roko, tako da nisem imel preveč sreče. Sedaj odrežemo v obliki črka T, lupimo, tako, lepo olupimo, vzamemo cepič, najdemo, cepič smo izbrali iz drevesa, iz sončnega dela, vzeli smo sorto, ki je pač nam je všeč, odrežemo oko, pazimo, da ne primemo, da ne okužimo. Tako, to izgleda lepo, tako, damemo gumico, tu vežajo tudi z kakimi trakovi, ampak jaz sem še zmeraj za gumico, tak. Tri, štiri kraj spodaj, dva, tri kraj zgoraj, tako, in zadeva je pripravljena. Evo, to je to. Spijemo špricar in naj raste. Hvala lepa.